Posebni trenutki ne poznajo konca. Novi mobilni paket Brezskrbni A prinaša neomejene klice in sporočila že od 17,95 evra na mesec. Internet s kar 2 gigabajtoma mesečno pa lahko koristite do 2 leti brezplačno. Ponudba velja tudi za poslovne uporabnike. Navdušila vas bo tudi akcijska ponudba svežih mobitelov. Vse to v prvem omrežju v Sloveniji. Telekom Slovenije.